dan. Moje ime je Dejan, nahajam se v trgovini Grad. To vam bomo pokazali s tem filmčkom, kak se napolni Benjamin Discovery. Kapaciteta rezervoarja pri tej puški znaša 175 ml, se pravi slabo 2 dl. In da napolnite to puško s čem drugim, kot kompresor, recimo Benjaminovo pumpo, se pač ne bote kaj pesno matral, ne. Da začnem, najprej treba sneti pokrovček, tu se vam bo razkril port, kjer bote nataknil pumpo, oziroma cevko, hitro spojko. In boste lahko pričeli z polnjenjem. Zdaj, glede pritiska vam tako povedal. Ko bote kupili pumpo, oziroma puško, sploh če bo pri nam, ne, bo dejansko napolnjena že z kompresorjem, tako da se ne bote rabili kaj veliko kvarjati s pumpo pred, ne bote uporabili. Edino, kaj bi vam svetoval, je, da polnite puško že, ko pade na 1000 PSI. Če bo padlo pod, je že problem z tem povratnim ventilom, ker če bo premalo pritiska v cevi, se zna zgoditi, sploh ne bote uspeli puško napolniti. Tako da, itak pa je v praksi že pri nekje 1000 PSI, da dejansko djavole že nimajo neke konkretne hitrosti. In boste resnično že sami videli, da dejansko treba puško napolniti. Pa da se lotimo dela, zadeva je taka. Najlepše je, da puško postavite nekam na mehko podlago, da ni ravno na neki trdi, kjer bi se dal tako lesa mirati, ampak kaj. Zdaj, pri samem tlačenju je zelo pomembno to, da zaprete ta povratni ventil. Ta ventil mora biti v koncu zategnjen. V primeru, da ga ne bote, bote pumpali prazno. Nobenega efekta ne bo. Torej, ventil je treba zapreti. Trdno priviti. Mogoče bi vam razložil tehniko tlačenja. Ko polnite puško s pumpo, je neumno, bom rekel, skoraj čist neefektivno, da jo poskusite polniti z rokami. No, razen, če ste nek prvak v dvigovanju težin, pa je itak ni problem. Ampak najlažja tehnika, ko smo jo mi videli, je, da dejansko delate nekakšne rahle počepe in celotno težo pritiskate do konca. Pravi, ne nekje do sem, ampak dejansko do konca. Pa se lotimo zadeve. Hitro spojko pritrdimo na port. Tako. In lahko pričnemo s tlačenjem, ne? Mogoče bi povedal, da toliko, koliko sem zdaj tlačil, v bistvu še nisem niti začel polniti puške, ne? Ker če pogledate tle na manometer, bote videli, da dejansko v puški ni niti na, oziroma je na 1000 PSI. To pomeni, da se bo zdaj odprl povratni ventil in bo začel zrak polniti rezervoar. Pred tem časom se v bistvu samo nabira pritisk v cevki. Teda zdaj bo dejansko tisto efektivno tlači. Pa nadaljujemo. Zdaj, med samim tlačenjem bote opazili, da se tudi povečuje upor same pumpe. In to vam bo dejansko pokazalo, da se dejansko napira v rezervoarju pritisk. In to je to v bistvu, kar morate vedeti. In ker je pač majhen rezervoar, je dobro prekontrolirati, koliko je dejansko še ostalo do maksimalne kapacitete napolnjenega zraka. Se pravi, da imamo še kar neki for. Da nadaljujemo. Thank you.
Zdaj smo že kar dobro, čez polovico. Pa nam ni vzelo niti neke minute, ne. Še malenkost. In puška bo polna. Polno. Je. Sedaj bi bilo dobro, ko že imate glih puško priklopljeno na pumpo, da pogledate, koliko dejansko manometer na sami pumpi kaže. In tukaj imamo očitek 150 barov, torej se oba dva manometra ujemata. Od zdaj naprej ne rabite več hoditi puški gledati, ne? Koliko je dejansko manometer poln. In lahko se dejansko ravnate po manometru, ki ga imate na pumpi. In zdaj, ko ste končali z polnjenjem, je potrebno ta ventil, ki ste ga prej zaprli, odviti. Zato, da sprostite zrak v cevki. Ker v nasprotnem primeru ne boste mogli sneti spojke. Oziroma, če vam bo to uspelo, bo kar fajn glasno popnilo. Tako. Stvar rešeno. Spojko odklopite. To je to. Tako se napolni Discoverjem. Lepo zdrav, se vidimo pri...